En lep pozdrav vsem skupaj. Zahvaljujem se za to vabilo. Sem vesel in ponosen, da lahko predam probleme, ki jih bom tudi nekako poskušal spotencirati v to smer, da so v bistvu rešljivi, da smo mi vsi nekako na istem čovnu, da smo povezani, da vsi k temu strmimo. Po 20 letih ekološkega, uradnega kmetovanja ekološkega, jaz mislim, da smo že veliko zamudili, zelo veliko, in da je sedaj res zadnji trenutek, da strnemo vrste in da spoznamo ta izjemen potencial, ki smo danes slišali, tako v turizmu, v naši destinaciji, prelepi Sloveniji, ki vemo vsi to, da je, in pa ne nazadnje, da vse te lepoti damo tudi pristno, se pravi pristno, pravo domačo slovensko hrano. Jaz sem pred dnevi iz Francije naročil neke stvari in sem dobil en super škrnecl, bio, lokalno, idealno, ne, očitno se vsi tega zelo zavedajo od zunaj. Tudi smo slišali, kakšne površine so, kje smo tu mi v Sloveniji. In jaz bom danes podal nekaj problemov, ki pa so zelo lahko rešljivi, če bomo mi nekako stopili skup z roko v roki in se bomo malo bolj resno lotili. Jaz bom zastopil eno drugo stališče, pa naj ne bo koga straha, ampak to je zgolj zelo dobro namerno, ker danes je bilo kar dost teoretičnega povedano, to je tudi treba razumeti, da so ljudi, ki na tem delajo, mogoče tudi ne poznajo prakse dejanske, kaj je na terenu. Jaz sem predsednik Združenja ekoloških pridelavcev in pridelavcev deteljica in v bistvu v srž in problem poznam sploh problematiko, ki bom zdaj predstavil. Opala, takole. Najpogostejše ovire pri napredku ekološkega kmetijstva so povezanost in organiziranost akterjev ekološkem kmetijstvu, ki jih bom v nadaljevanje tudi podal, pridobivanje znanja in svetovanje, trženje ekološke hrane, promocija in pa seveda poznavanje razlik v hrani. Tega pravzaprav nihče v Sloveniji ne govori, kakšna je razlika med konvencionalno in ekološko in biodinamično hrano. Ne? Jaz bi vas pozval, da mogoče, če se kdo spozna tu na ekološko hrano, da mi kdo lahko pove, kira je ekološka jajca, bela ali rjava. To ne morate vedeti, sigurno ne. Lahko mi pa poveste, kateri rumenjak oziroma beljak je ekološki, kateri pa ni. Ne? Vaši, na vaši desni imate to uganko. Pozna kdo to razliko? Vete, to je problem slovenska, ker zmerno hočemo več, ne? Zmerno hočemo več tako, desno je pravilno. Desno je pravilno, ker ekološko je veliko bolj kompaktno, ni vode, so vlaknine in ko vi v bistvu to naredite, se vsa stvar razblini, to poskus lahko naredite tudi doma, tudi v rumenjaku je velika razlika, eden je zelo oranžen, drugi je čist bledi. Mi v konvencionalni predelavi lahko dodamo zeleno barvo, pa boste imeli zelenjak namesto rumenjak. Oziroma, ne bom se spuščal na tista področja, ker bom povedal, da danes bom tu govoril zgolj o ekoloških problemih. Ne? Ta poskus lahko kamot naredite doma, dost vas ne stane s tem, da je nekaj je še v ta desni jajci, ima ogromno vitamina D, ker to so kokoši, ki so tudi na paši, oziroma morajo biti na paši, čeprav je zdaj v teh snežnih razmerah mal problem. Še en poskus, ki ga lahko naredite doma, je bil en raziskovalec zdaj iz Nizozemske, tu je lepo povedal, kako ekološka in biodinamična kumara, narezana na kolobarje, zavita za par dni v folijo,
se zaraste, jo lahko ponovno pojeste, se pravi, je to živa hrana, ima vlaknine, ima vse. Medtem ko spet na vaši desni strani je tako priljubljena hrana, ki ni ekološka, ne vemo, kako je nastala, tudi to si lahko naredite doma. Smo dobili eno mokro, smrdljivo gmoto in seveda pol ljudje ne vejo, zakaj bi plačali več. Večina ljudi ne ve, zakaj bi plačali več. Tudi slišali smo porabo, tudi v Evropi, ne. Jaz mislim, da te raziskave moramo podpreti, da bodo ljudje zavestno kupovali pravo hrano. No, zdaj pa bomo počasi prišli na naše težave. Pet združenj, kot veste, je zdaj pač moglo ustanoviti novo zvezo, ker je pač staro bilo, kakor je bilo, ne. Dolenjska, Zasavje, Bela krajina, Deteljica, Primorska, Gorenjska, Severna Primorska, če skupaj seštejemo, imamo v teh društvih 410 kmetij včlanjenih. Zunaj pač se niso včlanile štiri društva, Lukovica, Zdravo življenje, Severovzhodna Slovenija, Prlekija, ne vemo, če deluje, in pa Osrednja Slovenija tudi ne vemo, če deluje. Čorej, če to vse skup se štejemo in če pogledamo faktor, koliko imamo mi v Sloveniji certificiranih kmetij, 3500, kot je bilo že danes povedano, pomeni, da nimamo v združenju niti 15% vseh kmetij. Niti 15% vseh kmetij in seveda pol združenje kot tako ne more funkcionirati. Tudi ne more delati. Tu že neka minimalna pristojbina, če bi se na nek način ustvarila, da bi lahko vse neka obvestila, kaj šele strokovne revije, neke vsem tem članom poslali in potem bi mi lahko začeli tudi dejansko z razvojem. Moram povedati, da je velik problem, da smo tudi kmetje in tudi, kot vidite, društva vsak sebi. Nismo na istem čovnu, kot da bo se bali, kdo bo nekaj več naredil, v bistvu pa vsi hočemo isto. Tu sem dal tudi eno možnost, ki je pa skrajna, da bi tu nekako mogoče poiskali tudi neki dodatno pri subvencijski kampanji, da bi se to pole. Sodelovanje z drugimi akterji. Potrebujemo večje število, absolutno, svetovalcev, kot je že gospod Jagodic to povedal, tudi, da se oni tudi trudijo, tudi minister je rekel, da bo najmanj 10. Potem imamo kmetijski inštitut, v bistvu, ki sem jaz bil gor na njihovi spletni strani in nisem našel nič kaj uporabnika v zvezi z ekološkim kmetijstvom. Oni bi lahko delali razne raziskave, razne teste, po moje za nas, kajti v Sloveniji imamo en kup dovoljenih sredstev, en kup dovoljenih gnojil v ekološkem kmetijstvu, ki ne vemo, kako delujejo. Potem imajo oni gensko banko, ki bi semeni, ki bi pa lahko tudi mi izkoristili, lahko bi iz te strani prihajali tudi na osnovi tega strokovni članki in bi mi, ki to strokovno znanje rabimo, to seveda črpali. Pol fakulteta za biosistemske vede smer ekološko kmetijstvo v Mariboru, tu bomo njih sigurno rabili, ker bomo certificirali oziroma bo nova blagovna znamka, ki bo poudarjala slovensko hrano in tu bomo dali pa spet katalog dovoljenih sredstev, ki jih lahko uporablja ekološki kmet, ki bo koristil ta katalog oziroma bo lahko s tem katalogom. Seveda mi pa zdaj v zvezi tega znanja nimamo tega, da pričakujemo res pomoč strani fakultete. Tam pa so seveda tudi študenti, ki delajo razne poskuse in tudi tisti bi za nas bliž verjetno še, ne verjetno, sigurno kako zanimive. Kontrolne organizacije, ki bi pol tudi certificirale to novo blagovno znamko in pa sodelovanje z drugimi inštitucijami, Demeter in druge nevladne organizacije, mednarodno udejstvovanje in pa vzpostavljanje dobrega dialoga in pa seveda konstruktivno nekako, da bi se to prenašalo pa res v izvedbo teh vseh naših dejavnosti. Zdaj pa sam razvoj ekoloških kmetij s posodabljanjem tehnološke opreme. Lahko rečem, da
smo tehnološko neki kmetiji že kar, ampak večina nam ogromno še manjka. Ogromno še manjka, nam naštevo zdaj vseh teh mašin, ki jih rabimo za eno in za drugo dejavnost. Potem zmožnost prednostnega najema kmetijskih zemljišč od sklada kmetijskih zemljišč, to se nam zdi tudi zelo pomembno. Če smo mi v hribo in če želimo posejati pšenico, v bistvu kombajn ne bo prišel v hrib, lahko pa nam pride v dolino, mi bomo od pšenice imeli še slamo, ki bomo, iz katere bomo pol pa še imeli kompost in bomo nekako zaključili krog, hkrati pa bomo tudi s tem pridobili kmetijska zemljišča, ki si jih nekako želi Slovenija, da bi se povečevala. Z veliko več strokovnega znanja, kot sem že povedal, boljše sodelovanje na lokalnem nivoju med ekokmeti. Jaz vam povem, da so taka nam sorodna društva, ki se ukvarjajo bolj z vrtičkarstvom, pa če pridem na njihovo predavanje, je tam vse polno ljudi, ko pa smo mi organizirali predavanje o pripravi komposta, so prišli pa trije kmeti. Tako da, če ne bomo tu res se sebi v stran vzeli, pol so te, vse te besede boj dan za manj. Ekološke kmetije so veliko manj ranljive, tudi glede na vremenske vplive, to sploh mislim v smislu več kulturnost, da imamo veliko teh različnih kultur in seveda te večje kmetije, ko so recimo, če ima koruzo in če toča dobije praktično brez pridelka, medtem ko na, recimo na naši kmetiji, ko se ukvarjamo z zelenjadarstvom, z sadjarstvom in z ne vem s čem, tudi malo živinorejo, z mirom lahko preživimo, bom rekel, na nek način. Danes pa vidimo, kake so vremenske nevšečnosti, kaj se dogaja, gor na Koroškem je bil tak sneg, da sem kome dol prišel, tu pa je bil čist drugi svet in bi vse rekli, ja, kaj pa zdaj ti zamujaš, ne, recimo. Listo se pa lahko zgodi globalno, mi vemo, da je Južna Španija za velikost posejana z rastlinjaki in če bo tam prišlo nekega dne, bo praktično lakota, če se tako izrazim. In jaz mislim, da tu na naslednji točki imam oskrba lokalnega trga, zavodi, hoteli, tržnice, res polagam vam na srce oziroma, kot je že nekdo rekel, jaz upam, da ne govorim zdaj sem prepričanjem, da nismo zdaj vsi v istem čovnu, da so tudi takšni tukaj bodo znali to filozofijo naprej prinesti in da bo to nekako pač plod pol tudi teh naših mislih in želja. Brez znanja in strokovne pomoči ni napredka, kot sem že prej povedal, se pravi, če bi zdaj mi imeli na Kmetijskem inštitutu že neke preizkuse, bi oziroma, če je kmetijski svetovalec, ki ima lastno kmetijo, bi pol tudi lahko mogoče veliko več znanja prinesel na osnovi lastnih izkušenj oziroma na znanju izkušnje drugih. Potem pa združenje organiziramo strokovne ekskurzije, lahko rečem, da smo bili z našim društvom Deteljica praktično že v vseh sosednjih državah, pa še kje, in tu smo pridobili največ znanja. Seveda pa ti tisti dan ne moreš vsega niti si zapomniti, absorbirati in rabiš pol zmerom neko pomoč, kot ti, bom rekel, malo težko pride, ne. Tu pa sem tudi nekako bi bila želja, da bi se društvam, ki organizirajo te strokovne ekskurzije, da bi se tudi in pa kmetom, ki bi šli, da bi se jim to nekako tudi štelo v kvoto tega obveznega izobraževanja. In pa zelo pomembno, zdaj se nekaj govori, da bi se pesticidi lahko že dovolili v ekološki hrani. Zdaj, jaz točno zdaj teh stvari ne poznam, kdaj in kako, ampak to res polagam na srce, da bi ostali v Sloveniji na 0-0, ker če se bomo šli malo več turizma in tako, dalje bomo lahko imeli to eno veliko referenco tudi na področju turističnega oglaševanja. Krati pa se ekološki hrani marsikdaj zatekajo ljudje, ki so že zboleli in želijo si povrniti zdravje s pesticidi.
ki ne bojo mogli biti non-stop nadzirani, pa tega ne bomo več mogli zagotoviti in bomo padli praktično v neko spiralo, vse je tu vse isto, vse vsi samo neki govorijo, pa drugač pa ni nič kaj boljše. Trženje ekoloških pridelkov še en velik problem. Razdrobljenost ponudbe, kmetije prepuščene same sebi. Imamo v Sloveniji ne vem koliko zadrug, pa se nobena tega ni lotila. Jaz sam delam v komercijali in lahko povem, da če nimaš ti navdušenja lastnega, če to ne verjameš, boš težko to delo. Ne? Neorganizirani odkupi, distribucija, zato nujno rabimo start-up. Iz nule moramo začeti, da bomo zbudili kmetije in da bomo tisti, ki malo to znamo, začeli praktično po vseh štirih, da bomo počasi shodili. Ker drugač, lahko imamo še 10 po svetu, bomo zmerom isto temo imeli. Čist zmerom, nič ne bo. Dolge transportne poti, neracionalno poslovanje, to je še ena naša slovenska, bom rekel, splača se mu pelati 10 km v eno osnovno šolo, 10 kil solate, ne splača se mu. Nobenemu kmetu, zato je nujno to na mikronivoju, da začnemo delati, da bo on vedel, koliko on rabi, da se začne tisko bo to delo, ki bo koordinator med kupcem in med kmetom. To je pomembno. Potem velik problem je bila ta nova zakonodaja, davčne blagajne, obvezno plačilo zdravstvenega zavarovanja pri dopolnilni dejavnosti in pa cela papirologija, zdaj, če imamo dopolnilno dejavnost, praktično pridemo že v neki, kot da bi imeli hotelsko kuhno, v bistvu vse HACCP sisteme, ne vem kaj, davčne blagajne, vemo, kaj so prinesli na na statističnem uradu gledal pod razne dopolnilne dejavnosti, kar po moje spada peka kruha in teh zadev, ko so najbolj značilne za kmečko podeželje, jih je bilo 2014 800 kmetij, 2016 samo še 400. In tu smo ogromno zgubili, poznam v našem društvu, da je veliko kmetij zaprlo zaradi tega dopolnilno dejavnost. In pa javni zavodi niso obvezujoči, oskrbe hotelov, potencial neizmeren, vendar oni imajo svojo zgodbo, oni gledajo na ceno. Lahko rečem, da meni so rekli, da porabi vsak teden 50 kil blitve, ko sem rekel, zdaj imam, je pa rekla, jaz si pa v cash and carry dobim za to in seveda to tudi bo treba nekako resnično regulirati, če ima hotel 4 ali 5 zvezdic life class, da ne bo pa tam mogla biti sama v nadaljevanju kmetijstvu izven EU. Ne. Bo tudi to mogoče treba malo pogledati, da bo tudi ta ekološka hrana bolj lokalnega oziroma čist lokalnega izvora. Problematika je ekološkega mesa in mleka, jaz mislim, tule govorimo, kot da bi bil to en problem, da nihče ne je mesa. Ne? Tu verjamem, da velika večina nas je meso, tisti, ki pa ne, pa ga spoštujem, vsak, jaz pravim, kako mu paše. Ne? Ampak, če nismo znali v 20 letih iztržiti oziroma spoznati tega potencijala, vse te industrije, ki jih imamo, je to, bom rekel, res že malo meji na veliko žalost. 33.500 ekoloških govedi imamo v Sloveniji, a jaz na Koroškem pri mesnici si ne morem juhe kupiti ekološke. Ne? Zelo slab odkup ekološkega mesa. Prevelika oddaljenost klavnico predelovalnih obratov. Tu tudi 100 km se vozi žival, se pretovarja, adrenalin se sprošča, ogromni stroški. Tudi na tem področju bomo mogli narediti res na mikronivoju tudi olajšati trpljenje živalim, če hočemo to izpeljati. Obstoječe gospodarske družbe, ki se ukvarjajo z mesom, slabo poznajo zakonodajo in postopek za zahteve in ceno certificiranja. Jaz smo zanič bili na ministrstvu gor in sem se jaz v to poglobil, jaz nisem mogel verjeti, kako je to enostavno in kako je to poceni. In spet vsi samo jamrajo. Ne? Kmeto plačajo isto ceno za ekološko govedo kot za konvencionalno.
strošek certificiranja je 1 evro na dan letni, ne, se pravi, koliko ima on mesnico odprto, za to da 1 evr. Silno preprosto je to ločiti, ker mora biti ločiti, ker če ne bi bilo, ne, mora biti sledljivo, spol ne bi bilo ekološko. Ampak ne, oni so to tako, da tudi na tem področju bo, ne vem, prek laso ali prek česa treba povedati tem majhnim mesarjem, pa tudi klavncem, da to ni tak bav, ko vsi govorijo. Ne. In pol se zgodi to, da po moje bi lahko bila cena ekološkega in konvencionalnega mesa, enega malo bolj situiranega mesarja, ta trenutek ista. Kaj pa je en dan stroška? Mislim, 1 evro stroška na dan. Potem pa na mleku je pa isto, razen mlekarna Krepko pa tist, kar doma delajo, se tudi ekološko mleko zliva v konvencionalno. Evo, tule je mesnica, vidite, v predelavi lahko rečemo je 20% ekološkega mesa ali pa 30% kupu ga je za isto ceno, kot pa konvencionalnega, desno imamo pa tudi ne vemo, zdaj kiro je kiro, ne? A to problem zdaj presortirati pa narediti red? To je pa najbolj pomemben faktor vsega. Brez oglaševanja in promocije ni nič. Danes živimo v svetu, ko, če bom rekel nekaj grdega, če ne bi Coca-Cola ali pa Red Bulla videli na vsakem tabli gor, ne bi tista pijača lahko stala evro 20, pa ona 2 evra. Ne? Ko vemo, da nam proizvodna cena je pa, če je 10 centov. Ne? In če ne bomo dali tu podpori zdaj in suporta za te naše nova blagovna znamka, ki bo nastala in za slovensko ekološko hrano praktično bo, tudi ne bomo dosti kaj naredili. Imamo na tržišču poplavo raznih blagovnih znamk. Kot sem že rekel, ljudje ne ločijo, kaj je naravno pridelano. Tega je, vse je, kar bote pogledali, je danes naravno, kar je normalno. Pol, predsednica je govorila ene druge scheme, ki so tudi, ker so že praktično nad standardom ekološke, kot bi bile več v resnici, pa jih niti podrazno ne dosegajo. Potem, če že tako davč pridejo, pol ne vejo, kaj, da morajo gledati, če je ekološko, da se vidijo, da je ta evropski EU znak gor. In pa potem oznake pod tem znakom, ko vemo, kakšne so kmetijstvo Slovenije izven EU in tako dalje. Čim prej moramo pripraviti pravilnik in nov zaščitni bioznak zveze, ki bo ščitil in zagotavljal slovensko ekološko hrano. Zdaj na zvezi smo se glede imena novega že uskladili in jaz zdaj, kakor tu govorim, ne, verjetno se vsi strinjate z mano, bio da, to bo tudi nova blagovna znamka, ki ima silno potencial tudi, kot ga že izgovoriš, ne, ko o tem misliš, da pa ne govorim na področju samega oglaševanja. O samem zaščitnem logotipu se pa še dogovarjamo, ker tu kar mal problem nastaja, ampak jaz sem sigurn, da na tej skupščini zdaj, ko bo na Primorskem, ga bomo dorekli in tudi sprejeli. Se upravičujem, ker nisem vešč to trikrat, zdaj tretjič delam v kar to počnem. Za konec bi mogoče malo asociacije, tu je naš brin pa tiger sta, poznačajo sta si zelo različna, vsak imata svoj značaj, ampak ko je treba pa stopiti v špalir in pričakujem in želim si, da bomo tudi mi tu naredili, ker vem, da smo na istem čovno. Sem, da ne bi zdaj vsak spet na svoji stran veslo, kaj ne rečem, obilo užitko v slovenski ekološki hrani, dobre besede in misli naj padajo v tej smeri. Dober tek, ki je tistim, ki radi to jeste in ki radi živite in ki pozitivno mislite. Hvala lepa.